Zdravo. Kaj? Se vsejema. Lahko vsedemo. Bo za začetek kar povedal. Kako si ugotovil, da je za tebe skikros? Ja, še za napoved. Filip Flisar je letošnji svetovni prvak oziroma zmagovalec skupnega seštevka v svetovnem pokalu. Hvala. Ja, skratka, kako sem jaz ugotovil, da je skikros za mene? V bistvu sem jaz bil od malih nog v alpskem smučanju. Jasno, tako kot vsi, ki smo v smučarskem krosu nekaj dosegli, tudi jaz nisem izjema in enostavno, ne vem, v alpskem smučanju si od malih nog, ker drugače ne gre. Teda potem sem z leti začel spoznavati, da so mogoče malo, da malo osko gledo deluje vse skupaj v, na smučarski zvezi, nasploh v smučariji. Jaz sem pa bil skozi tak, jaz sem pač, ne vem, taki, ko sem, sem jaz skozi rad nekaj eksperimentiral, pa to tudi, ne vem, neke svoje principe imam, treniranja pa takih zadev in tam so me skozi štopali, dok nisem jaz pol znorel in sem pač rekel, dobro, zdaj pa dovolj leca, ne, jaz moram iti nekaj to, kam jaz lahko delal, da mi pač dokazal, da sem dober, ne. No in potem pač jaz 2007 nekak končal za kariero alpskega smučanja, o tem bi tak lahko govoril še, dolgo, to sem že eno predavanje imel, smo dve uri govorili non-stop o tem. Skratka, ja, tisto eno leto sem potem se ukvarjal z vsemi temi disciplinami freestyla, ne vem, kot so big air, half pipe, snežni šlep, ne, se pravi free ride, pa tak. In sem tudi tekmoval, tudi sem nekaj imel dobre rezultate, mislim, tak državni prvak sem postal v slopestylu, pa en veliki free ride contest od Quicksilvera sem zmagal. Pol sem pa probal skikros, ne, in sem tak si mislil, dobro, ok, zdaj sem jaz bil relativno dober v alpskem smučanju, ne, če gledamo, da sem bil tak šesti pa osmi na mladinskem svetovnem prvenstvu, in sem jaz mislil, ja, za mesto obrišati, ja, to ni problem, ne, tako si še marsikdo, zdaj, mislim, zdaj smo malo videli, so si mislil, da smo mi tak neki tisti odpadli alpski smučari, pa tudi jaz sem malo tak razmišljal v te smeri, no, skratka sem prišel na prvo tekmo, sem bil 65, ne, pa sem rekel, da je dobro, ok, nekaj gre na robe, grem jaz na drugo tekmo, sem bil 75, sem rekel, da je zame nekaj, ne, zame nekaj na robe, tako da sem rekel, mater, to je za mene, ne. Jaz sem moram iti v to, enostavno nisem mogel se nekaj sprijazniti, da kak za to so tako dobri in sem potem pač šel v to in sem mogel res trdo delati, ne, in imel sem tisto pravo motivacijo, tako da zdaj sem pač tu v tej poziciji, da jaz predavam, lepo vam, ne, tako da. In lahko nekaj dela. Pa lahko v Sloveniji v bistvu uspeš v skikrosu ali si mogel, se, si mogel trenirati druge? Ja, očitno lahko, čestno jaz. Ne, veš kak je tak. Verjetno nisi mimo Lukeca to treniral, ne? Ne, imel sem skrivno progo na piramidi. ne, težko je pri nas tem zaradi, ker ni nekega suporta, v bistvu je dosti nekih dejavnikov, je, tukaj vpliva na to, zakaj tega ni. V končni fazi Slovenija nima niti nekih tog visoko ležičih smučišč, da bi lahko imeli te proge, ker zahteva v končni fazi nekak dosti snega in te zadeve. In enostavno ni vsega tega, tako da sem jaz bil pač prisiljen, da sem šel v tujino, ne, in sem lepo v tujini pač mogel tudi trenirati, pa tekmovati, jasno, in tudi zdaj delam vse v tujini, tukaj sploh jaz v bistvu imam, letos sem imel, mislim, da en smučarski dan, ne, v Sloveniji, tako da, to pač sem skozi v tujini in ja, tak pač je, ne. Kaj je bil, mislim, katera je bila recimo tista tekma, ko je bila prelomna za tebe? Tukaj zdaj bi lahko rekel dve prelomni tekmi. Smo ena prelomna tekma, so bile olimpijske igre leta 2010. Od takrat dalje sem pač nekak imel kar tisto dobro motivacijo, pa dobre zadeve, pač ker jaz sem nekje, pač jaz imam kar dobro poštimano glavo, ne, se pravi, ja, nisem tekmovalec, ki bi recimo bil na eni tekmi ful dober, potem bi bil pa na eni slab, pa bi mi kar forma padla, pa ne bi mogel nič. Jaz na vseh tekmah, ali sem tak nekje, pol pa skozi nekako konstantno napredujem, ne.
No in potem pač po tizi olimpijskih igrah sem jaz videl, če sem sposoben in sem takrat bil skozi tudi dober. Ne? Jasno, da to ne moreš iti. Jaz sem se takoj potem prvi dan po drugi tekmi, ki sem jo probal ne, v življenju, sem bil 75 in začel zavedati, da jaz ne mogu biti čez eno leto najboljši na svetu. Ne? No, tada sem pol bil bolj eno leto pač neki 50 v skupnem seštevku, pol sem bil 30, lansko leto sem bil 13, ne? In sem bil skozi, sem bil lani 13, sem rekel, pa dobro, kdo se je to zabava, jaz na vseh tekmah sem bil 13, sem rekel, to nemogoče, ne? in ja, tak da letos pa sem bolj, druga prelomna tekma je bila pač v Alpe d'Huez, Franciji, ko sem prvič zmagal na svetovnem pokalu, od takrat dalje sem bil skozi tu nekaj od spreda, ne? Tak da je šlo lepo po planih, lahko rečem, res to mi je pa dalo tisti puš, da sem videl, da pač ni problema in tudi postane, ne vem, ker pač vsak vrhunski šport je težek, to vsak, ki se ukvarja športom, lahko ve, da ni skozi vse fajn, pa pač treningi niso preveč fajn. Ja, tudi tekmovati je težko, če nekak nisi dovolj dober, ne, in pač je potem neka presija. Jaz sem zdaj komaj letos bi se začel uživati v smučenju, ker pač enostavno, ko se zavedaš, da si ti tisti, ko si najboljši v tisti grupi, greš z nekim čist drugim zornim kotom na štart, ne vem, pač jaz sem prišel not v vrata, pa sem vedel, ok, vrej, jaz bom tukaj zdaj po vsej verjetnosti bil prvi, ne, in je bilo, in je nekaj čist druge, tak da. Je strašno težko, jaz zdaj pač, mogoče to je za vas tukaj pomembno, glede na to, kje smo, ne, da ne bi jaz samo o moji karieri govoril, je pač, jaz sem zdaj videl, koliko je ta prehod, ne, pomemben, pač meni je zdaj vse lahko, zdaj imam sponzore, zdaj imam vse, pač živim super, ne, ni mi težko tekmovati, nič mi ni težko, ne, ampak vem, koliko let sem delal, koliko sem se vstajal ob 6 zjutraj, koliko rojstnih dnev sem zamudil, ko sem bil star 13 let, ko so mi toliko pomenili, koliko zadev sem mogel vložiti in kako težek je tisti preboj, v bistvu, ker je tak, ne, to tak je tak nefer, se mi zdi, ne, tu, v bistvu v te zadevi, tak bolj, ko si dober, več imaš support, tak da boljši lahko postaneš, ne, zdaj pa če sem ja že itak boljši od nekoga, ne, pa imel še boljši support, kak je te sploh lahko kdo boljši od mene, ne, veš, in vsak, ki hoče biti enkrat prvi, mora pač prit, ne, do tega in je, in je to ena taka zadeva, ki je, kjer moraš biti drzen, moraš pač jasno slediti svojim ciljem, moraš vedeti, kaj delaš in zaradi tega je tako malo ljudi, ki v bistvu to jim uspe, ker je ta preboj je hudo težek, ne, in ampak vseeno se da, ne, tudi smo mi Slovenci smo, mi smo na vseh razni področji, zelo dobri, pa imamo izredno slab support, ne, to smo mi genialci v tem, da imamo, ne vem, slab support, ampak vseeno imamo pa tisto neko srce, če zdaj, to zdaj se tako sliši, ne, imamo srce Slovenci, ne. Ne, ampak res, pač zavedamo se tudi, da je malo slabša podpora in zaradi tega imamo nekaj v sebi, neko tisto borbenost in to pač treba izkoristiti, ne, vsak mora vedeti, zdaj, vsak na svojem področju, kjer je, dela in je to. Lepo povedano. Ja, v bistvu takrat zdaj dobro leto, kaj se bolj intenzivno pojavljaš v medijih, tudi zaradi uspehov, tudi zaradi brkov. Kaj pa prej, recimo, kaj je bila tista stvar, kot je bilo recimo v tistem trenutku, ko ti kaj ni uspelo, da ti je bilo najbolj žal, da tako je, mislim, da ti na začetku povejal, oziroma Dino, da si bil poklapan, da se ti je zdelo, da pač, da nekaj ni prav, pol pa se je recimo izkazalo, da vseeno je za nekaj dobro. Joj, veš kak, teh situacij je ogromno, pač v športu, pa sploh tukaj še, pač, ne vem, tukaj še je ta fakt, ne, da se lahko skozi poškoduje še poleg vseh zadev, zdaj recimo, ne, Boki nima teh težav, da bi mu zdaj radio ne bi uspel, ker bi padal, pa bi si nogo zlomil, ne. Ja, pač še ena taka stvar je zraven, ki te tu strašno potre, ne, poleg tega vsega, kaj moraš delati, hitro take zadeve vržejo stira in je se potem težko se pobirati, ne, iz takih zadev, ampak mislim, da, ne vem, to pač loči tiste, ki so ambiciozni, ki imajo nekaj od tistih
drugih, ki se jim pač zdi dovolj, da malo pohajkujejo okoli, pa pač delajo to, kaj si oni mislijo, da je vredo. Jaz mislim, da vsi, ki ste tukaj, tudi imate vsaj delček tistega, ne, da ste prišli poslušati, tako da je to že super. No, pač. To je treba imeti in jasno, zdaj ne vem, s tem se je pač človek bolj kot ne rodi. No. Omenjal si poškodbe, vem, da recimo se ukvarjaš tudi z drugimi športi, če boš predstavo kakega, se sploh ukvarjaš s kakim normalnim športom? Joj, nič nikaj preč normalno, ne. Ne igram nogometa dosti, nič, slab sem nogometa, ful. Slab sem v košarki. Ne podcenjujem nogometašo in ne govorim, da je nogomet slab šport, da ne bo prišel do kakih tak, ampak res levi, tak, mislim, neverjetno, ni normalno. Ja, čudi me, ker pač načeloma tako za vse športe zelo sposoben, pa zelo hitro prijem noter v vse, ne vem, bicikl, skate, rolanje, ne vem, skiro, vse pač te neke, ja, čudne zadeve in in ja, verjetno imam tudi jaz to vse bi mi šlo, če bi fuzbal se malo posvetil, ker imam tisto v glavi, ampak si že, ampak si pač enostavno se niti ne, toliko ne vlagam v to, pač sem se sprijaznil s tem, da mi ne gre. Ne. Tak da, ja, imam kar nekaj teh športov poletnih, ampak jih dobro jaz tudi izkoristim, pač probam. Ne. Jaz to, ko sem prej rekel, da imam malo drugačen pristop, treningom, ne, če se na alpsko smučenje postil, je to glih, ne, da jaz, ne vem, jaz delam full kondicije na skejtu, ne, kar je tak, vsem, ne vem, ki so v naši branži, v tem športu, neverjetno, da lahko pač jaz delam kar z biciklom, tako se deje, pa vsi mi govorijo, ja, boš padel, boš te poškodoval, ampak pač jaz mislim, dobro, zdaj jaz res ne grem v take ekstreme, da bi se zdaj tik pred sezono šel učiti neke dvojne salte na biciklo, ne, pa tako res nimaš skoraj opcije, da bi pristal, ampak vseeno, poškoduje se lahko kjerkoli, tako da jaz se niti ne kličem hudiča, tako da ne prihaja toliko, da moram trkati. In ja, to je to. Pazi, ko greš tu po stopnicah, da nemo slučajno mi krivi, da si poškodovan. Ja, čaka, da neš mislo, glej. Ja, jaz sem se, se tu kdo ve, ne, večina mojih poškodb, ne, je bila na taki način, ne. Dosti krat me tudi mama poškodovala. Si ti vidio sliko, ko mene mama s kavo bolila? Ko zvrelo kavo, liter kave in nisem imel kožo, mi je tu po celem koleno, ker mi je vse mi je odstopilo, enkrat me je z silkarco se obrnila, tak je bila, veš, pa tak, Filip, kje, ha? Pa mi je, meni pred obraz, pa sem bil tako, in me tudi gor vse po roki, skratka. Brke so ostali celi, ne? Ja, tako da še na srečo nisem imel, si normalen se okoli silka zaplet, no te, hvala Bogu, ne. Zato vse prije v svojem času, tudi brke ne smeš imeti prehitro, ne. Ja, še čakam. Ja, tako da imam obilico takih zelo čudnih pripetljav, ki so se mi dogajali, ne, in tudi te štenge, ne, so krmi kavne, ne. Mogoče kako vprašanje iz publike ob tem času? Da se malo vidim. Pogre na pivo. Ne. Ja, dobro vprašanje. Po karjeri, bistvo tu lahko tudi povem nekaj, pač kako jaz gledam na zadeve, jaz se nikoli ne delam planov, kaj bi naredil v prihodnosti. Nijam blage veze. Taki človek sem, da grem na free, zgodi se, kaj se zgodi, ampak kaj je razlika, da imam jaz skos pripravljen neki plan B, neko zadevo. Jaz tudi študiram, ne vem, biosistemsko inženirstvo, zdaj sem tretji letnik, pač moram doštudirati. Skos imam pripravljene neke zadeve, kaj, če se zgodi v primeru, ki tudi ni, pač ni, me tudi veselijo in niso slabe, ne. Ampak ne pravim se, jaz ne vem, bom nehal smučati, pol bom pa šel v to, kar študiram, ali pa pol bom pa delal tam, pa tam. Jaz sem videl, zdaj moja karjera se mi tako dogaja, kje sem jaz pred pol leta vejo, da bom jaz zdaj tu predal, sploh, mislim, kje sem jaz vejo, da bo se mi zdaj tako odprlo in te vse stvari, da bom doživel. Bog ve, kaj se bo dogajalo v, pač po koncu karjere, mislim, zakaj mogoče sploh ne v Sloveniji živel, ne?
Mogoče, ne vem, bom videl, ampak pravim, imam neko zaledje, imam skozi neke opcije, opcij imam ogromno, tak da si skozi skušam tak malo nekak pripravljati, ne, teren, rad, nivo. Tako da bomo videli, kaj pa bo, kaj te veš, kaj... Prej sem se že malo snomenil brke. Kako dolgo je trajalo, da so tako zrasli, da so se začeli gor vihati, pa koliko časa ti vzame, da si jih urediš? Jo, ja ne, mi tako dosti časa zave, ker zdaj da ne vem, kdo mislil, ne, ker sem, ker zdaj tu si tak gel za brke, pa to, ko uporabljam, pa si zdaj kdo misli mogoče, da sem jaz neki... Samo tudi, to se posebej kupi, ali pač je posebej gel za brke, ali... Ja, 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 ne, ne, gel za lase, tu sploh ni, to velike razlike so, ker imam jaz tudi, ja, imam jaz tudi gel, pa vosek, pa to, mislim, imam prav vosek iz Amerike, ki je vodoodporn, ne? Če grem vodo, pa za natekme, ne? To, če se brki primejo v Sloveniji, trademarka je taki vosek. Bom jaz lahko naredim že spletno trgovino, skor, ker imam potem, saj uporabljam enega bavarskega, nemškega, gel, ki je lažji za nanest, pa to, ker oni vosek moram greti s fenom, tisto sem res bolj malo zakompliciran. Tako da, imamo tu super, imam enega mađarskega, doma sem še ga nisem probal, pa tak malo sumljivo zgleda. Mogoče, vse ob svojem času, se pravim. Tako da, ja, vrki ne vzamejo mi toliko časa, povem, vzamejo kako minuto, no, samo tisto si pač žem gor, tako da ni sile, nisem metroseksualec, da bi se pune rihtal, tudi recimo nisem tak človek, jaz ko doma nekaj delam, pa to, razumeš, ker doma imamo hišo, pa delam na vrtu skozi, pa zdaj, če moram iti gli v trgovino, se jaz ne bi šel zdaj preobleč, pa vse zrihtal, pač grem, sran, ne, ni problem. Tako da, se ne lišpam preveč gor dol brez skrbi. Kako dolgo so pa rabili, da so se začeli vihati, ne vem, po mojem ene, 3-4 mesece, tako je bilo, ja, to se je, veš, tako evolucija, kako je to šlo, vredo, se zdaj si jih lepo strižem, tako da imam na neki solidni ravni, ker tudi iz vojske, veš, da ne veš misla, jaz sem zaposlen pač v športni enoti slovenske vojske, kot športnik, jasno, in pač vojska ima svoje regulacije, ne, in jaz teh brkov ne bi smel imeti po pravilih, ampak zdaj so, in so že bile ful komplikacije, ne, pred sezono in so že hoteli, da si skinem, pa to, pa so zdaj, ko so videli te rezultate, pa kako so ljudje to sprejemajo, pa vse so rekli, ok, zdaj pa jih mora imeti pač pravilniki gor ali dol, tak da, Ja, mogoče bodo dodali v pravilnik, ne? Če se vihajo, recimo. Mogoče samo, če se viha, v posebnih primerih. Ne? Tako da, ne vem, bomo videli. Bil si tudi na enem izmed največjih športnih dogodkov v Ameriki, na X-Gamesih. Če už malo opisal, kak je bil ta dogodek, kak si vse skupaj dojemo, pa dosegel si drugo mesto, ne? Teda tudi čestitam. Pa če još malo opisal. Ja, X-Gamesi so mater, to je velika zadeja. Bil sem dvakrat, X-Gamesi so samo za povabljene ljudi, se pravi, da pač, zdaj, aha, me čujete, je? Dobre. Ja, nijem preveč kontrole, ne. Skratka, X-Gamesi, ja, drugi sem bil za povabljen, so in to je veliki event, to je, ne vem, tam v Ameriki, v Espenu je skozi, so zimski, zdaj so še dali nekaj letnih, pa to sicer ene zimski so tudi v Evropi, v Franciji, samo to je bolj franšiza, ne. Tisti tam vesmo so res veliki. Tako da, in no, skratka, da sem zdaj samo govoril, koliko so veliki, ne. Ja, nekaj čist druge, oni pač imajo to tekmovanje samo za ekstremne športe in vse tekme svetovni pokali, olimpijske igre, svetovna prvenstva so pod okriljem FISA, se pravi mednarodne smučarske zveze, ki ima svoje regulacije glede pro, glede teh zadev, ne smejo biti preveliki skoki, ne smejo biti to, ne smejo biti ono, ne, oni na X-Gamesih pa pomagajo po mojem glih kontra, ne, da smejo biti premalo, ne, ker te ljudje ne bodo zadovoljni. Ne. In res naredijo proge take, da se ti meša, folk je tam res, mislim, samo tisti izbrani športniki smo, in res skrbijo za nas, vozijo nas gor s sankami, tam imamo oni athletes lounge, ljudem se kar blede, ko to pridejo gledati iz cele Amerike, mislim, je masovno, to je zadeva je ogromna, tako da je, se kar vredo tam počutiš, meni pa to tak paše, jaz sem pa na teh tekmovanjih, ko je tak, ko neki pritisk, ne, pa to, jaz tak tam sem najboljši skozi vedno, tako da, ja, to
to je čudno, zrdeja, ker ne vem, koliko ljudi ima pač enostavno tako neko, jaz gledam, 90% športnikov ima težave s tem, da enostavno, ko so te velika, ko so velika tekmovanja, pa to enostavno zablokirajo in ne zna smučati, ne jaz. Robin pa Ramos, recimo, ne, futbol. Ja, ja, recimo, ne. Vzrak, ne. Skratka, meni pa glih to da neki taki power. Jaz imam kvečemo problem, da sem skos slab na nekih takih treningih, ali pa to lani, ne. Smo, to ti moram povedati. Čak, jaz drem na drugo stran, ker me vrat boli. Ja, se res. No, svetovna blamaža, ne. Skratka, Meltal Austrija, ledenik, ne. So imeli avstrijska ekipa, nemška ekipa, pa francoska ekipa, torej samo trije, ne. Tri ekipe so imeli zbor, kdo bo lahko, v bistvu izbor, se pravi tekmo, da so naredili kvalifikacije, kdo bo nastopal v svetovni pokali, ne. In so naredili tako privat tekmico in so še pač nas poklicali, pa še mislim, da so bili Čehi, enih par je bilo, tako da skratka enih 40 nas je bilo, ne. Koliko jih je sploh v slovenski ekipi? Jaz, Matej Adrian, Saša Farič, pa potem so še pa eni Alen Vidovič, pa taki še jih je par, ki so bolj kot ne v evropskih pokalih. Tako da skratka, no, kaj sem hotel jaz povedati, na te tekmi sem jaz se kvalificiral kot 32. Ne? In potem, ko sem prišel v izločilne boje, sem, prej sem govoril, kak sem zdaj suveren, vun zvrat, ne, jem prvi. Ne? Tam sem šel prvo rundo ven in sem bil 32. Na tekmi, kot da bi zdaj bila neka tu, pač samo del, ena desetina vseh tisti dobri tekmovalca. Tako da tu, ne, pol pa sprijem na svetovni pokal, pa sem takoj bil dober od spreja, ne, tako da tu imam jaz mogoče malo problem, ne. Eno, vse, če je na tekmovanjih potem vrejo, pol te to ni ravno problem, ne? Ja, ni problem. Vsaj jaz ga ne vidim. Tekmuješ tudi v downhillu ali je to samo tak hobi? Ne, v downhillu ne tekmujem. Grem vsako leto v Osijek na tekmo v Forkrosu, se pravi, to je ista scena kot pri nas, samo da smo z kolesi. To mi pač bolje leži, nisem tak preveliki fan downhilla, jaz raje se dol spuščam kao ta freeride. Downhill je preč tisto korenine, breg, pa to jaz raje ga žgem po nekih ravnih, jaz bi ga najraje dol ravno po smučišču žgal z biciklom, to bi mi bilo najbolj cool. Tako da, ja, vsakemu svoje. Ja, torej, tekmujem tudi v nekih teh drugih zadevah. Koliko imamo še časa? Ja, dok bo ljudem vrejo, bomo tu, kurc. Ja, dobro, ajte pa, te pa še povej nekaj. Imaš še ti kakaj vic? Vico se vedno najde, zdaj kaj bi znači. Samo za prej, ko je Boki povejo vic, potem je nekdo iz občinstva v bistvu povejo, kaj je fora, ne, koliko je težek polarni medved, tako da prebije led, če kdo ni slišal, ne, tako da. Pa to ne, ne, veš, kak sem slab z vici? Jaz, ne, res, z vici sem tak slab, ker si ne morem nič zapomniti. Se noben ga niti polko morem se tak nekako spomniti, ne, nijem blage, veze, gled. Svon, ne. Pa, ne, ker zdaj, enega sem imel dobrega, pa zdaj, čaka, kaj je že bilo? Ja, ne, čakaj. Kako vprašanje s publike, mogoče? Ja, pač oni gledajo te razvrstitve v skupnem seštevku in če si ti tam dober, si tak tam, zdaj, če si pa neki tak še exceptional, ne, freak, recimo, da bi zdaj bil malo slabši, da ne bi noter sodel, ampak bi na vsakem skoku salte dela, ne, bi tu bil verjetno povabljen, tako da to ne moreš ti nič lobirati, oni pač dobiš lepo mail, pa se tam bolj registriraš in to. In si vesel. Jasno. Vsi trenirajo. Pač, mislim, problem ski krosa je edino to, da smo vsi prihajamo iz alpskega smučenja. Mi imamo enostavno rabiš toliko tega znanja, da ni nobenega recimo kluba oziroma teh zadev, da bi že štartali kot otroci v skikros, ker enostavno ni. Ne? In enostavno moraš tisti
15 let žuliti za voje, po domače povedano, da sploh lahko greš v to. Potem pa imajo in reprezentance v tujini se dobro zavedajo, da pač skikros zdaj raste, ne, kot disciplina in je ljudem postaja všeč in ne vem, Kanačani, Nemci, Francozi, Avstrijci vlagajo take denarje v skikros, avstrijska skikros reprezentanca ima 5-krat več denarja kot naša alpska, ne. Alpski sektor, tako da tu ni dvomo. Ne. Mi smo pa pač bolj tak, ne, seljaki, po domače povejano, pa pač tam ja, malo trenirati tu, malo tam, tako da, ampak bolj pač moraš imeti neke druge stvari, ne, kjer si pač malo bolj nord moraš biti včasih, pa gre skozi. Mislim, da sem nekje prebral, da si hotel včasih motokros, da je bila tvoja želja, ne, ali freestyle motokros? Dobro si prebral, jaz sem si od malega želel, da bi bil motokrosist in to sem si tak želel, da sta me mama pa ata pejala na motokros tekmo in sem se pol en mesec v eno jokal ne, in me pol nista več nikoli peljala na tekmo, ker sem jaz mislil umreti, nismo pa na samo imeli dovolj denarja doma, da bi lahko si to privoščili. Ne. Že smučeni smo šli jedva skozi. Zdaj sem pa dejansko jaz dobil motor. In ga imam in zdaj pa še lahko, zdaj še mi je ta želja izpolnila, tako da samo svojega novega bleščečega Kawasakija in je to to, ne. Delam izpit. Zaradi tega sem bil pozen, ker sem prišel iz vožnje in vozim izpit, delam, super se počutim. In je ful je zabavno, res, tak se zabavim, ker tak ta inštruktor, ko me ima, tak me poznava, tak, mislim, je starejši gospod, je, ampak ve pač valjda, kdo sem, pa kaj se dogaja, tak to, in se smeje zaradi tega, ker se ima skozi pozadni, vozim z onim motorom, pa tako delam, najbolj verujem je, tak prvo imaš oni poligon, tisti, ko ste delali, tak vete, prvo moraš poligon voziti in na onem poligonu se jaz taki življam, jaz ga puneš, gem, tak mi je vreje, ne. Oni gledajo, kaj te zdaj stotim, je. Tako da, zelo zanimivo, je, no, mislim, mama, pa tudi so vsi ti inštruktori imajo zelo zanimive dialoge, mama z njim, ne, tako da, ne bom rekel kaj, ampak je opasno. No, evo, to, kaj je že tema celega dneva, to, kaj je tudi Boštjan rekel, delajte to, kaj delajte radi, pa se bo te imeli fajn, ne? Ja, mislim, zdaj, če samo delaš to, kaj je, ti je vredo, to dosti krat ne zadostuje, ne, moraš tudi vedeti, kaj je, zdaj, moraš nekaj v tej smeri narediti, da boš... Pomaga, če si najboljši na svetu, pa v tem, ja, to je res. To pa ja, ne. To pa definitivno, ja, ampak treba je pač vsak, vse sem ti že rekel, ne, ne, pa ja zdaj tukaj ja, nekaj solil pameti, pa to se vsak ve, kaj ima in pač temu sledite in to delate, to, pa bote veseli.